Sinopret lahko jemljemo sočasno z antibiotikom, tudi če je antibiotik bil predpisan ravno za zdravljenje akutnega rinosinusitisa, bo sočasna uporaba sinopreta zelo pomembno vplivala na dobro zdravljenje. Sinopret namreč doda učinek na redčenje goste sluzi, ki je zastala, na drugi strani pa tudi zmanjšuje vnetje nosne sluznice. Tako se nam ob nosne votline in pa nosna votlina lažje spraznajo, mi lažje dihamo skozi nos, prej zdravimo tako vnetje nosne oziroma ob nosnih votlin sinusitisa. Farmedika, vaš partner pri zdravju.